kad spremljamo Šlirancaurja, Martin Schmidt, tekmovalec, ki že 13 let nastopa na največjih tekmovanjih in ima 7 medalj svetovnih prvenstev. Odlično, odlično Martin Schmidt, tudi to, mislim, da prek 130 metrov. Odlično izhodišče za finalno serijo. 133 celo. Ho, ho. Ocene pa med 19 in 19 in pol. Ja, to pomeni, da bo sedaj le za, se bo povsem približal kitlu in prišel, mislim, da na drugo mesto. Ja, Nemci, trener oziroma tudi vodstvo okrog, si želi medaljo tukaj, s tem bi nekako kupili mir za delo.